Čuj, otroci, na Golica TV prihaja nova, zabavna in poučna otroška oddaja Pod čarobnim dežnikom. To je naš čarobni dežnik, jaz pa sem Medved Miha. Z mano bosta pod čarobnim dežnikom tudi moje dva prijatelja, Tjaša in Charlie. Skupaj se bomo zabavali. Se igrali. Peli in plesali. Odšli na izlete. Čarali. Ustvarjali. Kuhali. Reševali izzive. Se učili angliščine. Brali pravljice in še. Še in še. V oddaji pa boste kot zvezdice lahko zablesteli tudi vi, otroci. Od 11. julija dalje bomo z vami vsako nedeljo zjutraj ob 8:30. Samo na Golica TV.